Dragi mladi, pred nami so volitve in s tem priložnost, da izberemo nove predstavnice in predstavnike v Državnem zboru Republike Slovenije, ki predstavlja naš najpomembnejši organ predstavniške demokracije. Kljub razlikam med nami se strinjamo, da ste mladi ključni za prihodnost naše družbe in države. Več bo mladih, ki boste odšli na volitve, bolj bo vaš glas slišan in posledično tudi upoštevan. Politiki moramo biti, in jaz verjamem, da smo, zgled in od vas mladih želimo in pričakujemo, da nas na to tudi redno opominjate. Ne smemo pozabiti, da ste vi tisti, ki nosite posledice naših odločitev. In zato morajo biti te odločitve sprejete v skupnem sodelovanju z nami. V nedeljo, 3. junija, bomo odšli na volišča, kjer bomo odločali o prihodnosti naše države, ki bo vplivala na življenje vseh mladih v Sloveniji. Zato je bistvenega pomena, da mladi to priložnost in odgovornost vzamete v svoje roke in se v čim večjem številu udeležite volitev. Kreirajte svojo prihodnost in participirajte. Se vidimo na voliščih.